Dan se za družino Rimahazi v Spodnji Gori pri Bledu začne že zgodaj. Ko smo z ekipo še pred 8 uro zjutraj prišli na njihovo kmetijo Repečnik, so vsi že pridno delali. S traktorja nas je najprej pozdravil gospodar Mirko, nato pa smo v hlevu zagledali še hči Evo. Z Evo sva se že na začetku dogovorili, da se bova zaradi majhne razlike v letih kar tikali. Tako mi je povedala veselo novico, da so ravno dobili še eno teličko. Tole za mano je dobro uro stara telička in mi smo jo poimenovali Cirila. In prav vsaka krava na tej kmetiji dobi ime. Meni se zdi lepo, da ima krava ime. Pa je to bolj osebno. Ne? Bolj oseben odnos dobiš s kravo, če ima ime. In jaz se tudi kar trudim, da krave poznam po imenu, sicer vseh še ne. Vsaj krave, no. Pri teličkih je res težko slediti, ampak tiste, ki sem z njimi ravnam, pa malo poznam. Je pa fajn, vsem tudi takole teličke imajo napisane na številki ime in ko pridem do njejo, lahko malo pocrklam, jo malo govorim. So študije, ki dokazujejo, ne, da krave, ki imajo imena, se z njimi ravna bolj osebno in zato dajo več mleka in so bolj zadovoljne, ker zadovoljna krava da mleko. Dobro mleko, kaj pa so še drugi pogoji recimo, da krava res da dobro kvalitetno mleko? Ja, krava se mora dobro počutiti in da se dobro počuti, rab čim manj stresa. Rab zrak dober, rab čisto vodo, dovolj prostora za gibanje, in pa kakovostno krmo. Da. In to vi na vaši kmetiji vse jim zagotavljate. Pa še lep razgled imajo obenem. Ja, vse trudimo, ja. Njihove frizike tako res uživajo. Ja, na kmetiji imamo 200 krav, od tega 100 molznic, pa še 100 mlade živine, telet in telic. In koliko mleka proizvedete, recimo dnevno? Dnevno proizvedemo približno 3500 litrov mleka, to ga oddamo. Nekaj mleka gre seveda za teličke, kač pa približno 35 litrov na kravo ali več. In pri tem uporabljate tako zelo sodobno tehnologijo, ste ena izmed najsodobnejših kmetij, lahko rečemo kar v Sloveniji. Ja, se trudimo slediti evropskim trendom, no, vse zadnje je trg globalen in je fajn, da sledimo. Je pa tudi to način, da kmetija je konkurenčna, se povečuje in obenem ostaja družinska. S pomočjo sodobne kmetijske tehnologije in selekcije krav pridelujejo visoko kakovostno kravje mleko. Pred 7 leti so investirali v robota za molžo krav. Ja, to je zelo fajna stvar za krave, ker krave si lahko ustvarijo svojo rutino. Krava pride sama v robota, kadar ima dovolj mleka, kadar jo mogoče že malo tiši ali pa kar hoče, dvakrat, trikrat dnevno, lahko tudi večkrat, odvisno koliko mleka ima v vimenu. In poj robot najprej kravi očisti vimej, pokrtač seske in poj natakne šalčke in začne kravo molst. Poj tudi glede na to, koliko ima v eni četrti mleka, lahko prej konča. Obenem pa robot poj takoj to mleko analizira, mi takoj dobimo podatke, tudi o teži živali, o temperaturi mleka, o osebnosti, kar tudi nam olajša delo. Hkrati je pa za kravo to res fajn, ker ima pač svoj ritem in si sprazen vime, kadar hoče. Se pravi, to je ena dobra rešitev recimo za kmetijo s toliko kravami? Ja, je, vsekakor. Ker nam olajša delo, dober je za kravo in za rejca. Na toj zemlji je že od 18. stoletja dalje stala kmetija. Vmes so kmetovanje za nekaj let opustili, nato pa je gospodar Mirko Rimahazi skupaj s svojo ženo Natašo kmetijo spet obudil. Začela se z eno samo kravo, nato pa čredo postopoma povečevala. Vodenje kmetije je prevzela Eva, ki pravi, da takšnega življenja ne bi zamenjala za nič na svetu. Meni je bilo delo na kmetiji že od nekdaj všeč. Jaz sem že od malega rada pomagala na kmetiji, pa tudi odraščanje na kmetiji mi je bilo nekaj najlepšega in tudi res to zelo z veseljem delam. Tako da, ja, to je bila za me nekako logična odločitev. Niti druga kandidata ni bilo, tako da sem jaz z veseljem
rekla, ja, bom jaz. Z jasno vizijo, predvsem pa ljubeznijo do živali in kmečkega dela, tradicijo pelje naprej. Ja, poleg tega, da čim bolj skrbim za krave in jim zagotavljam najboljše pogoje za življenje, se mi je eden izmed mojih ciljev, da nekako izboljšam podobo kmeta v slovenski javnosti. Zato sem tudi začela zdaj ozaveščati o delu kmeta, o življenju in delu na kmetiji, pisati blog, se pojavljati na družabnih omrežjih in upam, da s tem, ko bojo ljudje videli našo stran zgodbe, da bojo mečkem bolj razumeli, kaj je kmetijstvo in zakaj si zaslužimo tudi naš poklic biti cenjen. Ne gre le za poklic, temveč za način življenja. Že beseda kmet je lahko žaljivka, ne, kar je žalostno. In ne vem, mogoče je res kar zakoreninjeno prepričanje, da je kmet malo bolj oskogled in zaplanken. Ja, pa kvisto kmetje moramo, smo na tem trgu in isto moramo konkurirati, nič s časom naprej. Konc koncev smo pa tudi ljudje. Ljudje, ki jim ni vse eno za naravo. Del njihove vizije je tudi projekt Blejski sir, kjer bodo z drugimi kmeti z okolice Bleda in v sodelovanju z Blejsko zadrugo ustvarili kulinarični izdelek, namenjen lokalnemu prebivalstvu in turistom. Približno en kamion mleka na teden bo poslan v sirarno, v Kraško sirarno, kjer nam bojo na tradicionalni način izdelali te hlebe sira. To bo sirarka, nam bo to naredila ta sir in se bo staral nekaj, se ga bo staralo tam, nekaj tudi pri nas. Kakovostnemu mleku bodo tako dodali še dodano vrednost. To je pač priložnost in za turizem, ker Bled zaenkrat še nima nekih veliko lokalnih produktov, pa vemo, da kulinarični turizem je tudi hit in fajn je, da če lahko ljudje odnesejo s sabo tudi košček narave. Družina Rimahazi nam pripoveduje svojo zgodbo v stiku z naravo. Velikrat se ljudem to zdi čuden, pa kako to zdržite, ne? Ampak pač smo povezani, tudi jaz, starša sta res čudovita in jaz sem res hvaležna za to, kar imam.